začnemo z vprašanjem. Prvo vprašanje. Prosim bi vas, če se predstavite, da malo spoznamo kot. Sem Miha Mišič, sem iz Slovenije. Zanima me, sami ste tudi rekli, da ste se nekaj časa usklajevali, kaj ste razmišljali, zakaj ste se recimo dolgo časa so vas tukaj z nama pripričevali, da bi prevzeli to mesto. Kaj se na koncu pripričalo, zakaj ste se pripričali? Pričal me je na izziv, izziv biti predsednik kluba, ki že rekel, predsednik kluba, ki je na mene največji v Sloveniji, pod največjo zgodovino. Zakaj smo se tako dolgo sklavali? Zaradi tega, ker sami veste, da Olimpija ima dolg, ki ga je treba korektno poravnati do svojih upnikov. In dokler ni bila točno jasna zaveza, kot sponzorjev, kaj želimo s tem klubom narediti, kako bomo ta dolg sanirali. Moja strani, oziroma vseh nas, ki smo se pogovarjali, smo iskali rešitev za Olimpijo. Najbolj enostavno bi bilo seveda 5 minut pred 12. Olimpijo spustiti v stečaj. Vendar je bila to močna zaveza in želja vseh sponzorjev, da se to ne zgodi. Glede na to, da je, sami veste, ker je bil začetni dolg, ki je bil okrog 5,5 milijona evrov, so ga sponzori uspešno sanirali, seveda tudi na račun slabše kvalitete igralstva ali pa slabše ekipe. In mi sponzori, seveda, ko smo se pogovorili, smo se zastavili neke cilje in seveda te cilje bomo uresničevali, vendar na prvem mestu podarim še enkrat sanacija kluba. Olimpija si ne sme več privoščiti, da postaja neto dolžnik. Mi bomo rastli, delali, sestavljali ekipe samo v naših zmožnostih, svoje zmožnosti, sponzorskih zmožnostih ali pa v zmožnostih budžeta, ki ga bomo imeli na letni nivoju. V 3 leta imamo pa časa, najkasneje v 3 letih moramo pa ta milijon evrov sanirati in cilje imamo pa jasno. Če vas prav razumem, tem ne bo glavno breme te sanacije padlo na Petrol, verjetno je Petrol tudi povišal vložek, so tudi ostali sponzori, tega sveta sponzori, ko bi še glede tega moram reči, da trenutno imam kot podpisano samo eno pogodbo s PTC. Vse ostale stvari so dogovorene in se bojo zgodile v naslednjih mesecih, definitivno bo pred začetkom sezone. Zato, da vsi resno mislimo kot sponzori to in tudi sestava upravnega odbora, ki tako močna sestava upravnega odbora še ni bila v zgodovini. Praktično so vsi predsedniki uprav sponzorjev v upravnem odboru. V višini še danes ne morem govoriti, smo v zaključnih fazah pogajanj. To bo moja prva, rečemo, glavna naloga v mesecu juliju. Sem pripričan, da bomo uspešno zaključili to zadevo, okvirno že imamo dogovore, fiksno bomo še podatkovanci. Spravi, sponzorska sredstva, lahko povem, da Union Olimpija kot Union odhaja kot glavni sponzor. Postavo se bo na mesto sponzorja, tako kot so ostali, in dogovor je, se pravi, ni še pa stvar dokončno spogajena, da na to mesto pride Petrol. Pa to ne pomeni, recimo, da bo Petrol dal milijon evrov za poplačilo dolga, potem nekako ne bo ostali sponzor? Ne, poplačilo dolga, sem rekel, bomo vsi sponzori nosili enakopravno, vse v skladu z budžetom, v naslednjih 3 letih. Pogodbe bodo podpisane z skoraj vsemi sponzori, bodo podpisane 3-letne pogodbe. Še to vprašanje? Drago. Halo. Drago. Drago, kaj je Slovenska ulica. A revizija je bila že upravljena z vaše strani, ali pa je zaupljena te revizijske hiši, kaj je to še delala? Ne, revizija ni bila upravljena še z moje strani, to bo dotenil z prvih nalog, da bomo pregledali dejansko stanje. Moram pa reči, da osebno verjamem trenutni reviziji, predvsem tudi zato, ker je bila že narejena ena poenostavljena prisilna poravnava, s katero seveda je prejšnjo vodstvo tudi podpisalo, da je stanje takšno, kakor še ne. Torej, moje mnenje je, da je stanje točno izkazano. Bomo pa seveda to pregledali. Kaj ne bi rad pregledal od prejšnjega vodstva, bo zaradi tega, da vidimo, ali vse to res ali ne. Pogledal na upravnem dvorju, ko se kar na dani pomenil odgovor, Matjaž Zupančič ostaja direktno kluba. To bomo se pogovarjali v naslednjih mesecih, oziroma to je stvar upravnega odbora. Upravni odbor imenuje in razrešuje direktor. Veliko se je govorilo takrat, ko je tudi šlo ime, da ste vi glavni kandidat za predsedniško mesto v Union Olimpiji.
ta povezava s Petrolom energetiko in mestno občino Ljubljana, ki je dobila ta posel. Je to kaj lahko tukaj pokomentirati? Ne, to ne morajo dve ne povezava zaradi tega, ker smo, to je bil dialog z mestno občino Ljubljana, ki je štartil že pred letom pa pol. Bil je javni razpis, vse je transparentno in tako naprej. Ne, vse je ta povezava, nima dve ne povezava s tem. Bil je mednarodni razpis, na koncu nismo bili samo mi smo to zmagali v konzorciju za GGM in ta konkurenčni dialog je trajal leto pa pol na tem projektu, ni trajal zadnji mesec, koliko je pol slučajno se upadal. Aljaš, hvala z delo. Zanima me, kako bo se vpetil delo klubov? To smo poslovni del, boste tudi bili pri tej sestavi ekipe, boste več predajali k sodelavcem. Mislim, da je funkcija predsednika jasna tudi statutom. Se pravi, vse operativne dele izvaja direktor in cela ekipa. Seveda tukaj imamo tudi trenerja. Sem kot predsednik sem seveda edini zakoniti podpisnik, ampak s poprostilom lahko upravljajo funkcijo tudi ostali. Sam osebno moram reči, se nimam za strokovnjaka za košarko, da bi znal jaz oceniti, kateri igralec paše najbolj ekipo. Nisem pa daleč od tega alfabet od košarke. To bom zaupal strokovnjakom, ki so boljši od mene. Gospod Mrmal je zmeraj zelo ambiciozen in pravilno, da je tako ambiciozen v svojih izjavah. Seveda dolgoročni cilj nam je, da spet pridemo v Euroligo, ampak vemo, kako lahko pridemo v Euroligo. Konkurira z našim proračunom, rečemo, ali pa drugače bom rekel, najbolj enostavna pot je priti v Euroligo preko ABA lige. V ABA ligi pa vemo, kakšne imajo budžete Cedevita pa Crvena zvezda, ki so 3-4x večji, ampak verjamem, da lahko tudi mi z nižjim budžetom enkrat presenetimo in pridemo v Euroligo. Ampak ne pričakovati, da bomo prišli v Euroligo naslednjo leto ali pa drugo leto, če se bo poklopilo, super, ampak ne pričakovati, mi imamo prvo sanirati zadevo, in počasi graditi z finančnimi zmožnosti v ekipo. Da ne bomo imeli vsako leto novo ekipo, celotno se stvari želimo postaviti red prave temelje. In da si bo seveda jedro, koliko smo si zastavili, jedro bi morali biti Slovenci. Delo z mladimi nam je ključna stvar, se pravi s perspektivnimi kadri in verjamem, da vsak ta prav oziroma perspektiven, ambiciozen slovenski košarka, ki bo želel igrati pri nas, pri Slovenci. Če pogledamo, kaj te nove stvarite, so prevečeni in vsi se imajo enoletno pogodbo. Ja, lahko tako rečemo, ja, so enoletne. Moram reči, da to tudi mogoče načrtno, ker bomo se tem letu, predvsem z mojim prihodom, potem zastavljamo drugačne zadeve, tudi malo dolgoročne in bomo se na osnovi tega sklepali pogodbe. Ne biti presenečen, če bomo tudi sredi sezone podpisali kakšno pogodbo in bo prišel igralec šele konec, ali pa za naslednjo leto. Počasi, še enkrat, prva stvar nam je finančna sanacija in seveda v sklopu z našim budžetom biti maksimalno ambiciozni. Na zdravih temeljih pa to želimo graditi. Enolitve nikoli več ne smemo postaviti situacijo, da bi imelo 5,5 milijona dolga. Nikoli. Ker naslednje sanacije ne bo. Ker enostavno sponzor do tega ne bo mogli več prenesti. Jaz imam še eno vprašanje. Da so se pa točno odločili, zdaj bi pa rad bil predsednik oziroma, kar predvsej časa se vas je omenjali, pa ni, pa ja, pa ne, pol. Kaj je prevaga, to vas rekel? Zdaj, jaz moram reči, da z novinarji imam izkušnje, ne? Predvsem na svojem področju, ampak tako, ko ste pa specifični šport, ne je pa zelo zanimivo, ne? Veliko stvari slišim. Takšne stvari, naprej, ki se definitivno niso zgodile, saj z mano ne. Tako da ne vem, kako te informacije krožijo pri vas. Tako da vi ste rekli, da že pred mnogimi leti sem bil nagovorjen, ali kaj točno. To ja, se pravi, mi smo Petrol vstopili noter kot sponzor pred dvema letoma. Točno z jasnim ciljem, kaj želimo, da bi pri Olimpiji. Ne zato, da bomo dokolo od nas zasedli predsedniško mesto, vendar da želimo pomagati, da pride Olimpija tja, kamer je že bila. Seveda, v sklopu vsega tega se je skozi iskal nekega predsednika. To je res, da so večinoma sponzori želeli, da bi tudi jaz to prevzel, ampak takrat v tistem situaciji, pa tudi v finančni situaciji, se mi je zdelo meni osebno, da je treba prej stvari, druge stvari prepuštimo, tako da prej lahko pridem jaz na to mesto, ker
sam po naravi, sem realno ambiciozen v vseh pogledih. Ne? In priditi na Olimpijo, na to mesto, sam zaradi pozicije, to men, ali pa vredno tudi večino od vas, mi to ne potrebujemo. Gre za to, da smo se morali sponzorji dogovoriti, kako bomo Unijo Olimpijo rešili. Takrat je bilo pred enim letom še 2 milijona popolnih in takšnega dolga, sponzorske pogodbe so okrog 1,8 milijona nekaj takšnega in je bilo nemogoče sestaviti zgodbo. No? In potem, ko smo se mi pogovorili, kako bomo to stvar rešili, potem je bilo lažje sprejeti to odločitev, da lahko nekaj naredimo iz Olimpije. Iti samo na pozicijo, brez ozadja dogovora in s partnerji, kako bomo to stvar naredili, je to po domač pred samomor, kogarkoli bi se sedel takrat na to. Zato še enkrat povem, lahko se sliši kot drugače, prejšnjemu predsedniku Janiju, moramo čestiti, da je ustrajal na vseh teh mestih, on bi lahko že zdavni veliko puško v koruzo. Je ustrajal tudi v zelo kritičnih situacijah, jaz sem tle samo 2 leti, z Janjem se nismo veliko pogovarjala, vendar je ustrajal, bil je predsednik in moramo povedati, moramo si ne biti čez ga vidno, takrat to Ben ni želel biti predsednik. Jan je ustrajal in verjel, da bo skupaj sponzor in vsemi vami, ki ste bili, da se bo sanacija odvila. Evo, jaz mislim, da je to današnji dan je to ta, da imamo trdno zagotovilo vseh sponzorev in tudi to, da sem jaz prezakal zadeva, da bomo v 3 letih sanirali klub na zdravih temeljih in potem zajadrali, koliko treba, z mnogo višjim važnjem, kot je danes. To je posebej moj cilj. Jaz moram pripeljati nove sponzore skupaj z vsemi našimi in seveda prepričati obstoječe sponzorje, da se jim splača vlagati če več, kot vlagajo danes. To lahko naredimo samo za rezultat. S 1000 gledalci na tekme težko prepričaš sponzor, da se jim vložek, ki ga vložijo, poplača. Še dva vprašanja. Rok Kovačič, Planet TV. Kakšen pa bo proračun za prvo moštvo v tej sezoni za igralce? Dajte nam čas in ga bomo v začetku septembra, ko bomo predstavljali, da je tudi to jasno in glasno povedali, ko bomo končali sa pogajanja z, ne samo z obstoječimi sponzorji, tudi z novimi, ki se pogajajo. Vašek, si v kolikšni meri mislite, da je Olimpija, prav Olimpija, kako je že lahko zanimiva tudi za tuje sponzorje, tuje vlagatelje in ki je to goroče? In zadnje čase, odkar so slišali, da bom isto funkcijo prevzel, moram reči, da so se mi tuji sponzorji zelo, zelo oglašali ali pa želeli imeti kontakt z mano. Jaz sem opasil že predolgo, tako da eno je želja, eno so pa druge stvari. Vsaki neki da, hoče neki imeti, tako da počakamo. Začetali bomo definitivno slovenskimi sponzorji, potem bomo pa naslednjih letih videli, kako pa kaj in kaj si sploh želimo s tem klubom. Okay. Hvala.